Spoštovani devetošolci in devetošolke, starši, obiskovalci in obiskovalke, pozdravljeni na informativnem dnevu Gimnazije Ilirska Bistrica. Veseli nas, da ste na tako pomembnem življenjskem razpotju obiskali tudi našo šolo. Naš mali otok sredi morja odločitev. Spričo aktualnih okoliščin se dogodki selijo na omrežja. Zato vam danes na široko odpiramo svoja virtualna okna in vrata. Kljub temu verjamemo, da vam bodo računalniški zaslon, odpiranje oken in odkrivanje vsebin in doživeti za njimi približali vsaj del našega srednješolskega sveta. Spoštovani obiskovalci, spoštovani starši, drage osnovnošolke, dragi osnovnošolci, dovolite mi, da vas najprej lepo pozdravim na današnjem informativnem dnevu, ki že drugo leto poteka v virtualni obliki. Če smo bili lani še nekoliko negotovi, prvič smo se srečali z virtualno realnostjo, potem smo letošnji informativni dan pripravili suvereno in prepričana sem, da boste v nadaljevanju pridobili vse tiste informacije, ki jih potrebujete za vašo odločitev o nadaljnem srednješolskem izobraževanju. Kljub vsej tej virtualnosti in tehniki bi vas z velikim veseljem pozdravili na naši šoli v živo, vam predstavili prostore, vam predstavili številne aktivnosti, ki se na šoli izvajajo, pa nam okoliščine tega ne omogočijo. Morda pa nam bodo spomladanski meseci in upajmo tudi umiritev epidemije le dali to priložnost, da vas nemara povabimo še na kakšen tehnični dan ali pa nemara celo na dan odprtih vrat, ki bo potekal v živo. Naše današnje srečanje bo pa potekalo takole nadaljavo. V nadaljevanju vam bodo naši dijaki in seveda profesorice, profesori predstavili programe, ki jih na šoli izvajamo. In na naši šoli pravzaprav lahko izberete marsikaj. Ponujamo široko paleto programov od splošnega izobraževanja, se pravi gimnazijskega programa, pa do programov srednjega strokovnega in pa tudi srednjega poklicnega izobraževanja. Novost, ki smo jo pripravili za šolsko leto 2022-2023, je nov program, srednješolski program, predšolska vzgoja in če mi dovolite, bi tem novem programu namenila nekaj besed. Torej, pri pripravi programa smo se dejansko kar potrudili, pri elaboratu sodelovali z lokalnimi skupnostmi iz naše regije in tudi širše, številnimi vrtci iz naše širše okolice in ugotovili pravzaprav, da so potrebe na trgu dela po tem kadru kar visoke, istočasno pa smo prepoznali tudi kar precejšen interes zlasti med devetošolkami za vpis v sam program predšolske vzgoje. Pri izvajanju programa se bomo naslonili tudi na izkušnje, ki jih imamo iz poklicnega tečaja predšolske vzgoje, ki ga izvajamo na šoli že od leta 2012, torej prepričana sem, da bodo dijaki, dijakinje zadovoljni, da bo program izveden kakovostno in da bomo tudi s tem novim programom sledili ciljem, ki smo si jih na nivoju šole postavili. Preden pa predam besedo našim dijakinjam, njihovim mentorjem, profesoricam, profesorjem, pa mogoče še kratek razmislek za popotnico ob današnjem informativnem dnevu. V poplavi informacij, oglasnih sporočil, različnih ponud, ki so jih polni v tem trenutku vsi mediji, bi morda nekako poudarila vrednote, v katere na šoli verjamemo in katerim sledimo. Na prvo mesto bi postavila znanje, saj je pravzaprav suverenost človeka v njegovem znanju. Poudarila bi spoštovanje do človeka, do sočloveka, do narave in do okolja, katerega del smo pravzaprav mi vsi, in seveda še pripadnost. Na šoli poudarjamo pomen skupnosti, razumevanja, podpore in tudi na ta način sledimo dolgoletni tradiciji, ki jo naša šola prav zagotovo ima. Naj ob zaključku zaželim vsem devetošolkam, devetošolcem uspešen zaključek letošnjega šolskega leta. Upam in verjamem, da se boste tudi na informativnem dnevu takole nadaljavo pri nas dobro počutili. Če se boste odločili za šolanje na naši šoli, vas bomo prav zagotovo veseli in prepričana sem, da bomo skupaj sestavili in izpeljali še marsikatero zanimivo srednješolsko zgodbo.
in da boste pri nas našli vse tisto, kar za vas najbolj šteje. Srečno! Dragi devetošolci in drugi osnovnošolci, spoštovani starši, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na virtualnem obisku Gimnazije Ilirska Bistrica. Odločitev o svoji nadaljni izobraževalni poti oziroma izobraževalni poti naših otrok ob prehodu iz osnovne v srednjo šolo prav gotovo ni lahka. Bržkone se odločamo na podlagi razmisleka o tem, kaj me zanima, v čem sem dober in ne nazadnje, kakšne so napovedi razmer na trgu dela v prihodnosti, za katerega se tudi izobražujemo. In vse to s ciljem doseči ustrezno raven kakovosti življenja. Pri tem se oziramo na ponudbo šol in smeri izobraževanja v svojem okolju. Z informativnimi dnevi želimo biti srednje šole v pomoč pri izbiri vsem omenjenim dejavnikom ustrezne izobraževalne poti. Namen današnjega informativnega dne je torej, da s čim bolj celostno predstavitvijo šole ustvarimo jasno sliko možnosti, ki so na voljo. Verjamem, da bomo izpolnili vaša pričakovanja, saj smo pripravili informativna gradiva v pestri paleti besedilnih, slikovnih in videoformatov. Poleg tega se boste lahko virtualno sprehodili po šolskih prostorih, učilnicah in hodnikih ter si ogledali vsebine, ki smo jih pripravili z namenom, da obiskovalec začuti utrip naše šole. V uvodu bomo predstavili splošne informacije o šoli. Sledila bo predstavitev izobraževalnih programov, ki jo izvajamo na Gimnaziji Ilirska Bistrica. Razpisujemo 28 prostih mest oziroma en oddelek gimnazijskega programa in 28 prostih mest, to je en oddelek programa tehnik računalništva. Predstavili bomo utrinke obšolskih dejavnosti, krožkov in življenja na šoli. Poudarili bomo posebnosti in prednosti naše šole, med katerimi so naše mednarodne in medgeneracijske aktivnosti ter sodelovanja v različnih projektih in na tekmovanjih. Ponosni smo na različne rezultate naših dijakov, pa tudi majhnost šole radi izpostavimo kot prednost, saj omogoča večjo individualizacijo učnega procesa in oseben pristop do dijakov. Poleg video predstavitev in dostopnosti informativnih gradiv pa je potreben tudi bolj oseben, pristnejši stik in pogovor v živo, ki ga bomo vzpostavili preko spletne videopovezave. Lahko se boste pogovorili z aktualnimi in bivšimi dijaki ter našimi profesori. Namenim še to, da smo želeli javnosti približati našo šolo že z različnimi dejavnostmi in dogodki na različnih, tudi letos seveda v glavnem spletnih platformah. Tako smo med novembrom in januarjem organizirali spletne predstavitve za osnovne šole v regiji. Novembra smo nastopili in se predstavili na virtualnem kariernem sejmu, sejmu poklicev in izobraževanja. Decembra organizirali dan odprtih vrat, predstavljamo pa se tudi na spletnem mestu slovenskesrednjesole.si, portalu Zveze srednjih šol Slovenije, katere člani smo. Želim vam, da bi se pravilno odločili o svoji nadaljni izobraževalni poti in upam, da se vidimo septembra na naši šoli. Gimnazija Ilirska Bistrica je kot dislocirana enota šolskega centra Postojna svoja vrata odprla 1. Septembra leta 2004. Tako bo letos torej praznovala svojo polnoletnost. Leta 2009 se je programu gimnazije pridružil še program tehnik računalništva. Smo majhna šola, ki svojim dijakom nudi varno in moderno okolje, v katerem lahko širijo svoja obzorja in razvijajo svoje sposobnosti. Na območju občine Ilirska Bistrica je urejen brezplačni avtobusni šolski prevoz, ki ga omogoča občina Ilirska Bistrica, kar štejemo pri šolanju na našo šolo kot veliko prednost, saj drugod tega ni. Izvajanje obveznega programa financira Ministrstvo za izobraževanje pri izvajanju tako imenovanega nadstandardnega programa, ki omogoča izbirnost predmetov, pa nam stoji ob strani občina Ilirska Bistrica, ki tudi financira del sredstev za krožke in interesne dejavnosti. Občina Ilirska Bistrica dodeljuje dijakom naše šole tudi finančne spodbude v višini 40 evrov mesečno. V postopku dodeljevanja spodbud bodo dijaki pravočasno obveščeni septembra. Pouk se na naši šoli prične ob 8 zjutraj, zadnja šolska ura pa se zaključi ob 14.05.
Po tej uri imajo pouk samo še dijaki četrtega letnika, ki imajo lahko še izbirne maturitetne predmete in športno vzgojo. Začetek in konec šolske ure oznani tale zvočni signal. Zadnji dve leti pouk posameznih oddelkov poteka v matičnih učilnicah, ki smo jih dijaki opremili po svojem okusu. Na šoli deluje šolski sklad, ki pridobiva sredstva iz donacij in prispevkov staršev. Sredstva šolskega sklada so namenjena financiranju nastavnih vsebin. Na šoli imamo tudi učbeniški sklad, ki pa ga že poznate iz osnovne šole. Šola najbolj aktivnim dijakom na področju kulture in športa nudi status dijaka s posebnimi ugodnostmi in prilagoditvenimi ocenjevanjem pouka. Šola nudi status A vrhunskim športnikom in kulturnikom ter dijakom, ki se usporedno izobražujejo, ter status B nadarjenim in perspektivnim športnikom in kulturnikom. Dva ločena glavna odmora sta namenjena šolski malici, prvi za prvi in drugi letnik, drugi za tretji in četrti. V preteklem in tekočem šolskem letu smo zaradi epidemioloških razmer uvedli še dodaten glavni odmor za varnejšo organizacijo in razdeljevanje hrane. Na šoli vsakodnevno nudimo toplo malico, ki jo pripravlja osnovna šola Antona Žnidaršiča. Ponujamo mesni in vegetarijanski meni ter menije za dijake s posebnimi prehranskimi zahtevami. Naša šola je vključena v številne projekte. Gimnazijske izmenjave se izvajajo v okviru mednarodnih projektov, tako so naši dijaki raziskovali Madžarsko, Poljsko, Slovaško, Turčijo, Finsko in Francijo. Mednarodna mobilnost, ki zajema praktično usposabljanje v tujini za tehnike računalništva, poteka v okviru projekta Erasmus+. O nekaterih projektih boste več slišali na predstavitvi programov, vsi projekti pa so predstavljeni na šolski spletni strani. Naši dijaki se znanjem in veščinami izkažejo na različnih tekmovanjih z različnih predmetnih področij, tako na šolski, državni in mednarodni ravni. Zelo uspešni so tudi na literarnih natečajih. Njihovi dosežki so zbrani v Zlati knjigi dosežkov na spletni strani šole. V Zlato knjigo se zapišejo tudi lepi rezultati na splošni in poklicni maturi. V mladanskem izpitnem roku je splošno maturo opravljala 14. generacija dijakov gimnazijskega programa. 100% uspešnost in točkovni dosežek nad slovenskim povprečjem sta upravičena razloga za veselje. Tudi 9. generacija maturantov tehnik računalništva so bili tako odstotkovno kot točkovno nad slovenskim povprečjem. Najboljši je bil Miha Škrabolje, ki je dosegel 22 točk in si s tem pridobil laskavi naziv Zlati maturant. Od leta 2008, ko je maturirala prva generacija gimnazijcev in od leta 2013, ko je poklicno maturo opravila prva generacija tehnik računalništva, se je nabralo kar lepo število zlatih maturantov, na kar smo zelo ponosni. Spoštovani starši in bodoči dijaki programa tehnik računalništva, dober dan. Kot starš maturanta vam iz prve roke podajam nekaj izkušenj z omenjenim programom. Podano znanje je ustrezno, profesori podajajo znanje odlično, prednost je v tem, da je šola majhna, vsak letnik en razred, tako da je sodelovanje, poznavanje med dijaki in profesori dosti bolj pristno, se poznajo, si pomagajo, kot pri večjih šolah. Šola ima veliko izvenšolskih dejavnosti, kot so vas ali vas bodo seznanili. Tako. Če se vi devetošolci res zanimate za ta program, vam vsekakor kot starš priporočam. Ne bo vam žal, seveda potrebno se bo tudi učiti in znanje zajemati z veliko žlico, kot pravi slovenski pregovor, brez muje se še čevelj ne obuje. Pa lep pozdrav in ostanite zdravi. Lepo pozdravljeni, sem Nataša. Mama dijakinje in dijaka 4. letnika gimnazije, maturantov. Z vami želim na kratko deliti naše bogate skoraj 4-letne izkušnje. Menim in tudi izkazalo se je, da šola prek osnovnega programa nudi veliko dobrih priložnosti za razvoj in pridobivanje dodatnih znanj dijakov. Šola je res majhna, vendar v tem vidim veliko prednost. Deluje kot ena velika družina. Dijaki se med seboj dobro poznajo. Med profesori in dijaki pa je tako mogoče razviti zelo oseben odnos, ki prispeva k uspešnemu šolanju. Tako dobro organizirana šola
in šola v domačem kraju pomeni privilegij. Zahvala gre v vodstvu šole, profesorjem in lokalni skupnosti. Brez dijakov pa šole ni. Želim vam uspešen vpis in upam, da bo vaša izbira lahka. Srečno! V nadaljevanju vas vabimo, da si ogledate predstavitev programov gimnazija in tehnik računalništva. Znanje. Splošna razgledanost. Široke možnosti za nadaljni študij. Kritično mišljenje. Spretnosti in veščine. Osebna rast. Projekti. Humanizem. Prijateljstvo. Tuji jeziki. Tekmovanja. Umetnost. Uspeh v poklicu in življenju nasploh. Vse našteto in še kaj iščemo mladi, ko prerastemo osnovnošolske klopi. Vse našteto in še kaj nudi gimnazija Ilirska Bistrica. Dobrodošli! Tviga se v nebo, vedno rekli so, a kdor leta sam, hitro se... Gimnazijski program sestavljajo redni in izbirni predmeti. V tretjem in četrtem letniku so predmetom na višji stopni, to so slovenščina, angleščina in matematika, dodeljene dodatne ure kot priprava na maturo. V vseh štirih letnikih pouk dopolnjujejo raznovrstne in obvezne izbirne vsebine. V sklopu projektnih dnevov se tematsko povezujejo vsebine različnih predmetov. Za dijake, ki si želijo več, pa gimnazija ponuja raziskovalne naloge in druge dejavnosti. Štiriletni obvezni predmeti slovenščina, matematika, prvi tuji jezik angleščina, drugi tuji jezik nemščina ali italijanščina, zgodovina, športna vzgoja in obvezne izbirne vsebine. Triletni obvezni predmeti so biologija, geografija, fizika in kemija in enoletni obvezni predmeti pa so informatika, glasba, likovna umetnost, filozofija, sociologija in psihologija. Pri dvoletnih izbirnih predmetih imajo dijaki dve možnosti. Lahko izbirajo med interdisciplinarnim sklopom, družboslovnim in naravoslovnim, oziroma izbirajo med tretjim tujim jezikom, to je španščina, in informatiko. Med maturitetne izbirne predmete spadajo sociologija, psihologija, italijanščina, španščina, nemščina, kemija, biologija, fizika, zgodovina, geografija in informatika. Obvezne izbirne vsebine. Ni da ni, če ne razsaja epidemija seveda. Spoznavni tabor, športni dnevi, tematske delavnice, zdravniški pregledi, gledališke in glasbene predstave, letna šola v naravi, karierna orientacija, naravoslovno športni tabor, izobraževanje s področja IKT, obisk različnih ustanov in še in še. O široki paleti OIV in kroškov na naši šoli priča tudi podobe na hodnikih. Naša popotovanja so se začela leta 2016 z ogledom adventnega Zagreba. Otoška državica Malta je dijake med jesenskimi počitnicami navduševala z naravnimi lepotami in zgodovinskimi znamenitostmi. London smo si ogledali kar trikrat. Kljukico smo naredili tudi ob nizozemski prestolnici Amsterdam. Nazadnje so si dijaki ogledali tudi Škotsko in raziskali njeno glavno mesto Edinburg. Dijaki, lahko sooblikujemo potovalni načrt. Lahko predlagamo vsebine in destinacije potovanj, profesori pa se kar se da potrudijo, da nam ob tem ustrežejo. Taka potovanja nam omogočajo druženje s prijatelji iz drugih razredov ter omogočajo razne izkušnje za življenje, kot so na primer, kaj storiti, če na podzemni zgrešiš vlak,
ali sporazumevanje o drugih jezikih, možno je pa tudi izvedeti protokole na letališčih. Kaj pa načrti za prihodnost? Seveda jih imamo. Če nam ne bi zagodla korona, bi obiskali Poljsko in Barcelono. Tako pa imamo v prihodnosti narejenih veliko potovalnih načrtov. Upamo, da boste tudi vi z nami lahko kmalu potovali in ustvarjali nove spomine. Letošnje gledališke delavnice so potekale pod mentorstvom igralke Ane Ruter. Preko vaj smo pridobivali sproščenost, iznajdljivost in samozavest. Imeli smo vaje za zaupanje, vaje za koordinacijo v prostoru, vaje s čustvi, improvizacijo tako solo v paru in v skupini, igranje prizorov in pripovedovanje zgodb ter vse druge vaje, s katerimi smo pridobivali osnove gledališkega nastopanja. Vse, ki vas zanima gledališče in igra, vas bo ta krožek posebno navdušil in vam popestril čas, ki ga boste priživeli na naši šoli. Novembra se je 17 dijakov 2. in 3. letnika odločilo, da bodo šli na izmenjavo v Francijo v Lille. Tam smo bili en teden in živeli pri francoskih družinah, s francoskimi dijaki pa hodili v šolo in na izlete. Imeli smo priložnost občutiti življenje francoskih vrstnikov. Sporazumevali smo se s praktično sporazumevalnim znanjem angleščine in tudi naučili nekaj novih francoskih besed. Moja francoska družina me je toplo sprejela, peljala me je na izlet in mi tudi pokazala nekaj francoskih jedi. Najljubši izlet mi je bil izlet na francosko morje na severu. Tam sem postal tudi ponosni lastnik te baretke. Sedaj pa nesrpno pričakujemo april, ko nam bodo francoski dijaki vrnili prihod. Gimnazijci se vsako leto udeležujemo različnih taborov in šol v naravi. V prvem letniku se dijaki udeležijo spoznavnih dnevov na vojskem, kjer med različnimi aktivnostmi utrjujejo prijateljske vezi, na koncu dneva pa se zberejo skupaj ob tabornem ognju. Nato v drugem letu sledi letna šola v naravi v Planici. Tam smo preizkusili svojo kondicijo z vzponom na letalnico bratov Gorišek, kolesarjenjem in orientacijskim pohodom. Veselimo pa se že naravoslovno športnega tabora, ki nas čaka naslednje leto na Debelem rtiču. Kaj torej nudi gimnazija? Nudi kakovostno izobrazbo, sodobne načine poučevanja, sodelovanje z zunanjimi institucijami ter okoljem ter raziskovalnim delom med dijakom. Šolanje se zaključi s splošno maturo, ki jo dijaki rešujejo iz slovenščine, matematike, angleščine ter dveh predmetov po izbiri dijaka. Matura se zaključi z maturantskim plesom in maturantsko parado. Možnosti nadaljnega študija so univerzitetni študij, enovit magisterski študij, visokošolski strokovni program triletni študij in višješolski strokovni program dvoletni študij. V nadaljevanju pa vas vabimo, da se nam pridružite v živo na Zoomu. V našo virtualno učilnico lahko dostopate s klikom na povezavo, ki je na vstopnem portalu. Vljudno vabljeni! Tvoji glas, zdaj pihni vas oči, naj srce spet zagori.